Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Veliko nogometno igrišče v športnem parku Radovljica že nekaj časa ni zagotavljalo ustreznih pogojev za izvedbo treningov in nogometnih tekem. Ker so bili stroški vzdrževanja igrišča zaradi stalnega obiska in izpostavljenosti vremenskim vplivom vse večji, so se pristojni na občini odločili za zamenjavo naravne trave z umetno. To bo velika pridobitev, ne samo za naš klub, nogometni klub Šobec Lesce, ampak tudi za ostale rekreativce, šole in otroke tukaj iz kraja. Konkretno klubu bo pa to pomenilo, da nam direktno podaljša sezono še v zimo, tukaj je tudi razsvetljava, lahko bomo trenirali v mrtvih mesecih, pomeni november, december, januar, februar, marec, ve se, kakšne so tu zime, kakšni so pogoji. Posodobitev nogometnega igrišča je izvedlo podjetje Kovinar gradnje ST, občina Radovljica pa je za naložbo pridobila tudi sredstva Fundacije za šport v višini do 30% upravičenih stroškov. Tako da je ta cel projekt je stal 66 tisoč evrov in sem zelo zadovoljen, no, da je prišlo do resnično tudi v pravem času, bližajo se počitnice, ker bo še več časa za otroke, da se bojo lahko zabavali v času počitnic in pa seveda za vse naše, ki so v klubih ali pa bodo igrali rekreativne lige v nogometu. V nogometnem klubu Šobec Lesce imajo trenutno okrog 200 igralcev, pretežno otrok in mladostnikov, ki igrajo v 10 različnih ekipah, zanje pa skrbi 13 trenerjev. V zadnjih letih je starejšim uspelo doseči pomembne uspehe. Članom je uspel tretje leto zapored ostati v tretji slovenski ligi. Mladinci kadeti se zopet borijo za vstop v drugo slovensko ligo. Selekcija U15 je igrala prvo slovensko ligo, torej najvišji rang tekmovanja. Ostali pa igrajo v regionalnih ligah, ki so za te letnike pač najvišja tekmovanja v državi. Na posodobljenem igrišču so se prvi pomerili najmlajši člani nogometnega kluba, ki so z domiselno igro dokazali, da se za prihodnost nogometa v radovljiški občini ni treba bati. Imamo sicer v Lescah, ne, glavno igrišče, tudi eno malo igrišče za umetno travo, plus pomožno igrišče, plus veliko smo uporabljali tukaj tega Lestarga za umetno travo v Radovljici. Tako da že pogoji so bili že prej zelo v redu za trenirati, no, s tole novo umetno travo bo pa še veliko boljši. Omogoča trening skozi celotno leto skoraj. Usvetljava je tudi, tako da odlično za ta mlade, super zadeva. Mladi v prostem času kljub računalnikom, tablicam in telefonom redno obiskujejo nogometne treninge. Prisotnost je kar dobra. Mogoče pa sigurno v teh prostih časih, ko smo bili mladi, to smo bili skozi na igriščih. Si šel domov pojest nekaj, spet ven. Tako da jaz mislim, da tudi ta športni park tukaj je zlata vreden in da tudi s tem veliko pripomore, no, da veliko mladih pride raj sem, pa da so mogoče popoldan za računalnikom.